Pozdravljeni. Na vrsto je prišel prispevek med kvalifikacijami velike nagrade Sao Paula. Poglejmo si skupaj, kaj se je zanimivega zgodilo na edinem prostem treningu in na tistih kvalifikacijah, ki so namenjene sprintu. Kot običajno bo tudi tokratni prispevek med kvalifikacijami razdeljen na dva znana in točno ločena dela. V prvem si bomo ogledali tehnične novosti ter zanimivosti, ki so jih ekipe pripravile za veliko nagrado Sao Paula. V drugem bomo pa skušali razumeti tisto pravo razmerje sil glede na prihajajoče kvalifikacije za veliko nagrado. Tiste, ki bodo prišle na vrsto po sobotnem sprintu. In začnimo z tehničnimi novostmi. Seveda, kot običajno, se bom tudi tokrat oprl na tiste uradne dokumente, ki jih je objavila FIA. In če smo na prejšnjih dirkah videli kar nekaj sprememb, kar nekaj izboljšav pri mnogo ekipah, je tu na tej brazilski dirki stanje čisto drugačno. Le dve ekipi sta prijavili novosti in najprej ekipa Sauber, kjer vidimo določene spremembe na prednji premi, kjer so pri tej švicarski ekipi spremenili tiste sidrne točke, same obese in na to manjše spremembe na spodnjem profilu zadnjega aerodinamičnega stabilizatorja. Lahko bi dejali manjše izboljšave, manjši popravki, ki pa po mojem mnenju verjetno ne bodo spremenili dokaj klavrne podobe, ki jo kaže letošnji bolid ekipe Sauber. A mislim, da je bistveno bolj zanimivo pogledati, kaj so novega pripravili pri McLarenu. Za razliko od ostalih ekip tam spredaj je ekipa iz Wokinga tista, ki pravzaprav na vsaki veliki nagradi pokaže nekaj novega. In tokrat v Braziliji lahko vidimo nov zadnji aerodinamični stabilizator, kjer so spremenili tako glavni kot tudi tisti spodnji profil. Seveda gre za spremembe, ki so namenjeni prav tu specifično progi Joseja Carlosa Paceja, in to pomeni, da pravzaprav pri ekipi McLaren želijo tudi s tem konstantnim tehničnim razvojem pomagati obema voznikoma tako v boju za konstruktorski naslov, kot seveda Landu Norrisu v boju za tisti naslov med vozniki. Ne smemo pozabiti še neke malenkosti. Tokrat je dobil novo dno tudi Oscar Piastri, torej oba McLarena MCL 38 na tej brazilski dirki v enaki aerodinamični specifikaciji. Ampak, če nismo videli pri drugih ekipah nič novega, to še ne pomeni, da se ni zgodilo nič zanimivega. Pri Red Bullu bo Max Verstappen vgradil nov motor z notranjim izgorevanjem, kar pomeni, da za nedeljsko dirko bo imel 5 kazenskih mest na štartnem razporedu. Torej ne na sprintu, ampak na tisti pravi dirki za veliko nagrado. In to je nekaj, o čemer se moramo nekako povprašati, kakšne možnosti ima seveda Lando Norris, da še zmanjša tisti zaostanek na sami lestvici. Ampak glavno bo videti, kako se bo dirka končala. Pri skuderiji Ferrari, kjer so zmagali obe zadnji dirki za veliko nagrado, nobenih novosti, ampak seveda tista prilagajanja na samo progo, kar se tiče zavor in drugih malenkosti, kar lahko vidimo tudi pri ostalih ekipah. Zanimivost pri ekipi Aston Martin.
Namreč začeli so uporabljati dno, ki smo ga videli na veliki nagradi Japonske v Suzuki, ki je bila letos na začetku prvenstva. Seveda, to je znak, da pri ekipi iz Silverstona iščejo odgovor na vprašanje, zakaj niso konkurenčni. Šli so z razvojem nazaj, da bi sploh ugotovili, če je vzrok tako slabe forme sploh dno. Seveda, Fernando Alonso bo prisoten na dirki. Ukolikor ste sledili medijem, ste verjetno tudi zapazili, da je bil Fernando Alonso bolan in da je prišel v Brazilijo z dnevom zaostanka v primerjavi z ostalimi. Ampak važno, Fernando bo pripravljen tako za sprint, kot seveda tudi za nedeljsko dirko. Ampak nekaj takega ne moremo povedati o samemu Kevinu Magnusenu. Namreč Kevin Magnussen je tudi zbolel, ampak nadomeščal ga bo Oli Berman, tako seveda na sprintu, kot tudi na dirki. Na začetku je bilo rečeno, da bo Berman prisoten samo pri tistem sobotnem dogajanju, kar se tiče sprinta, in da bo Magnussen bil prisoten na kvalifikacijah, ampak na to je prišla potrditev, da bo Berman nastopil letos na njegovi tretji dirki. Videli bomo, ali mu bo tudi tokrat uspelo priti do točk. In še zanimivost. Poročajo o tem, da se je pri ekipi Williams zgodila manjša nesreča, ko so mehaniki vadili postanek. Bolid naj bi jim padel iz dvigalk in po pričevanju naj bi bilo slišati tisti znani zvok, ko se lomijo ogljikova vlakna in lahko predpostavljamo tam na samem dnu bolida. Ampak ker je dno modularno, so lahko tisti poškodovani del enostavno zamenjali in seveda tako bomo videli pri Colapintu kot pri Albonu popolnoma izpravno šasijo. In še zanimivost, verjetno ste opazili v raznih medijih naslednji posnetek. Christiana Hornerja, ki zapušča tiste pogostitvene kapacitete ekipe Williams. In mnogi so začeli špekulacijami, ali je že prišlo do nekega dogovora med Red Bullom in Williamsom glede Franka Colapinta. In tu je treba dodati, da sam James Wolf je povedal, da imajo novega pokrovitelja, ki jim je seveda dostavil večjo količino kave in Christian Horner kot ljubitelj jo je prišel preizkusiti ter bil izjemno zadovoljen. In z veliko mero sarkazma vam tu moram potrditi, da sam popolnoma verjamem v tisto, kar je dejal James Wolf. Seveda, kot zmeraj. Treba je tudi tu se ustaviti pri malenkosti, ki mogoče ne bo niti taka. Predvsem Lewis Hamilton je bil izjemno kritičen do nove asfaltne površine, namreč proga tu v Interlagusu je bila na novo preplastena in seveda Lewis Hamilton je dejal, da je ogromno tistih grbin, katere povzročajo, da njegov Mercedes poskakuje podobno tako, kot smo ga videli naprimer leta 2022. In to pomeni, da seveda Brazilci niso dela opravili popolno, podobno smo videli mogoče v Silverstonu pred nekaj leti in zanimivo bo videti, kako se bo ta nova asfaltna površina obnašala na dirki za veliko nagrado, še posebej, ker so napovedane padavine. Zna biti zanimivo. Ampak sedaj, ko smo nekako na hitro obdelali vse tehnične novosti ter zanimivosti, se lahko ustavimo pri tistem, kar bi lahko pričakovali od samih kvalifikacij za veliko nagrado. Imamo seveda rezultate edinega prostega treninga in imamo rezultate kvalifikacij za sprint. Menim, da tu lahko nekako vidimo, da je McLaren tisti, ki je prevzel pobudo v primerjavi s Ferrarijem. In menim, da tudi na kvalifikacijah z samo nedeljsko dirko bo situacija podobna. McLaren ima približno 25 stotink prednosti pred Ferrarijem v povprečju,
kar bi pomenilo, da oba voznika bi lahko zasedla prvo štartno vrsto, podobno kot na kvalifikacijah za sprint. Nato seveda oba Ferrarija in na tretjem in četrtem mestu nekje skupaj tako Red Bull kot Mercedes. Zaostanek teh dveh ekip bi lahko ocenili med 3 in 4 desetinkami. In tu je treba poudariti, da res Max Verstappen bo začel 5 mest nižje, kar ga bo izločilo iz tistih bojev za najvišja mesta. Lahko bi govorili, da bo Max Verstappen, ukolikor bo začel bistveno bolj zadaj, nekako izločen iz boja za sam zmagovalni oder, ampak o tem kaj več v zadnjem briefingu. Videli smo, da v drugem delu kvalifikacij za sprint sta izpadla tako Lewis Hamilton kot Sergio Perez. Sedaj, ali sta bila oba porazna, ali sta bila oba nekako pričakovano slaba, se odločite sami. Ampak dejstvo je, da Perez je prišel blizu tistega zadnjega dela, Lewis Hamilton je pa izpadel iz prve deseterice, čeprav na prvi pogled je rezultat identičen. Ampak tu ne smemo mimo nekega dejstva. Oscar Piastri je na kvalifikacijah za sprint bil boljši od Norrisa. In v tistih izjavah, takoj po končani aktivnosti, ni kazal kakšne velike volje, da bi na samem sprintu in tudi kasneje na dirki nekako pomagal Norrisu. In to je nekako v skladu s tistim, kar je povedal na prejšnjih dirkah za veliko nagrado. Po drugi strani, čez nekaj ur je svoje izjave spremenil. In spremenil jih je v nasprotno smer, da seveda bo pomagal moštvenemu kolegu pri njegovi borbi za Maxov Verstappen. Kaj se bo zgodilo, bomo videli na kvalifikacijah in na dirki. Sam tu ne verjamem, da bi Piastri tako na lastno pest pomagal Norrisu. Ampak tu na kvalifikacijah smo videli kvalitete Oscarja Piastrija, ki mu ne uspe zmeraj sestaviti takšnega kroga, ampak ima kljub neizkušenosti tisto nekaj več, kar po mojem skromnem videnju manjka Landu Norrisu. Ampak pred nami je sprint in seveda na to kvalifikacije. Kaj več o tem, kar lahko pričakujemo od dirke, bomo pa skupaj ugotovili v naslednjem prispevku, zadnjem briefingu za danes. Je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.